razlaga na daljavo. Pokazal bom 3 primere, kako posneti snov na zaslonu z programom OBS Studio, ki je brezplačno dostopen na internetu. Potem montaža posnetka z uporabo aplikacije, ki imate na Windowsih 10, to je aplikacija fotografije, in kako potem objaviti videoposnetek na YouTube kanalu. Se pravi, za snemanje bomo uporabili tale program OBS Studio, najdete ga na tem spletnem naslovu in ga nastavite. Glavne nastavitve so tukaj v desnem, ko se tudi odpre. Tole zeleno sem pokril, da vas ne ustraši, ker drugače pokaže vse skupaj, kaj se vidi, se pravi tole, pa da ne izgleda tako grozno, sem tole pokril. V desnem vogalu imaš potem glavne nastavitve, najprej moramo nastaviti, kam se stvari snemajo in kako. In če to kliknemo, tale desno stvar malo povečamo, imamo nastavitve, in če kliknemo na nastavitve, tukaj nastavimo izhod in izberemo pot, kjer snema. Po prevzetem že snema v moje dokumente v mapo video, če tega ne boste spremenili, boste tam najdli vaše videoposnetke. Zaželeno je pa, da potem spremenite tudi format v MP4, zato da bo možno kasneje še montirati posnetek. Kaj snemamo, pa nastavimo v tem spodnjem delu, kjer so prizori pa viri. 3 možnosti bom predstavil. Prva, najbolj uporabna za učitelje, je snemanje samo zaslona. Se pravi, tukaj dodamo lahko prizor, ga poimenujemo prva možnost zaslon in tukaj na desni strani izberemo vir in izberemo zaslon. Se pravi, važna je tale stran, desna stran, viri. Če bi hotel imeti pa več prizorov pripravljenih, je pa lahko tudi desno stran uporabljate. Drugače pa lahko samo viri in izbereš, kaj boš zajemal, zajemaš zaslon. Druga možnost je, recimo primer, da bi to drugo možnost, da je in pri viru izberem samo kamero na prenosnem računalniku in potem takole gor, ko kaže sebe posnamem v razne velikosti. Ali pa tretja varianta je snemanje zaslona in sebe. Tukaj pa dodaš potem zajemanje zaslona in sebe pod vir in lahko imaš tretji način zajemanja posnetka. To ti zdaj omogoča OBS Studio, posnetek pa potem se ti shrani na računalnik in je surov. Surov pomeni, da treba ga še obrezati, začeten posnetek, končen, naše napake. Tako da gremo na montažo. Če imate starejše Windowse, kakšne 98, imate tam Movie Maker, program za obrezovanje. Če imate pa Windows 10, pa vtipkajte v Start menu v lupi fotografije in boste našli tole aplikacijo fotografije, ki je novodobni Movie Maker, namenjen o montaži posnetka ali pa obrezovanju posnetka. Takole se nam odpre, nas vpraša po imenu, dajmo lepo ime, recimo posnetek današnji datum ali pa tista ura, karkoli že je, po nekih številkah, da nam potem lažje za poiskati. Potem pa kliknemo v knjižnico Dodaj predmet in potem kasneje prenesemo dol v snemalno knjigo. Tukaj se lepše vidi, se pravi, dodamo posnetek, ga poiščemo v tisti mapi, kjer se je shranil posnetek prej, ko smo ga zajemali. Tukaj ga dodamo in potem ga premaknemo na snemalno knjigo. Tako da najprej tukaj samo eden spodaj v snemalni knjigi, tega bi potem radi mi obrezali, zato ko kliknemo na njega, potem izberemo razdelitev in razdelimo en posnetek recimo na 2 ali pa potem še naprej na 3 in vmes kakšnega, ko nočemo, kliknemo na njega in damo delete in ga zbrišemo. Tako da v bistvu en posnetek, videoposnetek potem tukaj razrežemo. In na koncu še dokončamo videoposnetek in zelo hitro se nam ta posnetek shrani. Naša naslednja naloga je, da zato objavimo na internetu, zato rabimo YouTube. Za uporabo nalaganja videoposnetkov morate imeti Gmail račun. Z Gmail računom se prijavite, v desnem vogalu, ko se pojavi vaša slikca, se pravi, da ste prijavljeni, klikate na tole ikono in naloži videoposnetek. Takole poiščemo videoposnetek na našem računalniku, kliknemo tukaj da, gremo naprej, napišemo ime tega našega posnetka in zdaj pomembna stvar je tukaj, da damo, kako bomo objavili, nenaveden. Se pravi, da bo samo s tem linkom bo lahko učenec dostopal. Se pravi, tale link potem damo spet učencu oziroma kamorkoli, kjerkoli učence pač usmerjamo na naš posnetek. Ker če damo podjaven, nas je možno najti tudi v
YouTube, če bi iskali pač pod iskano s tem izborom, lahko pa dostopati do tega posnetka samo tisti, ki ima tale link. Ta link lahko še komu pošljemo, komurkoli se odpre, ampak bistveno je to, da ni v bazi vsak. Lahko da imamo pod javno, če imamo pod javno. Naprimer, tale posnetek, ki ga zdaj snimam, sem ga jaz dal pod javno, ker je namenjen vsem, ki mu bo to lahko koristilo. Takole, ko gremo naprej, končamo, dobimo tole povezavo in tale povezava je tista, ki jo potem potrebujemo. Že vmes je parkrat ponud, moramo pa paziti, da ne gremo prehiter, počakati moramo tle spodaj, da nam procente dokonča, da naloži zadevo, da namo prehitri, odvisno od dolžine posnetka, da je do 100% tle že pisati, da je. To je to, skopiramo. Tukaj imamo še par različnih tipov posnetkov zdaj za prikazati, recimo, ko sem se snemal samo PowerPoint z neko razlago pri fiziki, primer snemanja sebe, ko sem imel nekaj navodila, pa nekaj spletne strani klikal, pa zraven nekaj razlagal. In tretja varianta, primer, ko sem sam sebe snemal s telefonom, kako sem naredil neki izdelek in potem to delil z učenci.